Država skrbi za dvig in izkoriščanje gozdov. Država skrbi za fizično vzgojo ljudstva, posebno mladine, v svrhu dviganja narodnega zdravja, delovne in zdravstvene sposobnosti. Ravna čedalje bolj popustljivo, dopušča se vsa svoboda. Oblast je pri nas, oblast je pri nas ljudska. Nećemo nikome dozvoliti da nam tira ili da nam ruje iznutra da se ruši po bratstvu i jedinstvu. Jaykin. Je pri nas ljudska. That fucking almost hit me. I took one damage, man. That was so close.